Živjo. Jaz sem Polona, z možem Lukom sva se odločila, da bova spremenila kvaliteto najnega življenja in bivanja. Namreč včasih sva živela v eni taki stari, sicer je bila lušna, kmečka, kamnita hiška. Bila je zelo mehna, tam okrog 48 kvadratov. Na to pa sva povečala najno družino in sva se nekako odločila, tako da sva se začela pripravljati na to, da postaviva hišo od začetka. Dolg časa sva tudi rabila, na kakšen način jo bova postavila, ali bo to pritlična, ali bo montažna, ali bo zidana. Zbrala sva kar nekaj ponudb, odločila sva se pravzaprav, da bova šla od začetka, da bova zbirala ponudbe s skupnim imenovalcem na ključ. To pomeni, da se vselimo, hiša je narejena, komplet, tako da sva prijela kar nekaj ponudb. Nobena me ni toliko prepričala kot ponudba Romana Goriška iz Otočca, to je Gorišek hiše. Zakaj? Zato, ker je bila cenovno pri najugodnejših, ker sem pa rahlo tudi nejeverni Tomaž, sem se pa usedla v avto in odpeljala okrog in pogledala kar nekaj hiš, ki jih je že na redu. Sama izvedba in kakovost me je, bi rekla, za tist moment prepričala. Ampak kasneje pol nismo vedeli, ali bo ali ne bo, ampak sva rekla nič. Odločila sva se, da jo narediti. Ko je bil projekt narejen z arhitektom, ko sva pridobila gradbeno dovoljenje, je prišel tudi tisti datum, ko sva mogla staro hišo podrti. To je bila ena najbolj groznih izkušenj v mojem življenju, ampak sem se videla nekaj lepega, novega, večjega. In končno je prišel marc 19.2012, ko je prispel šlepar z našo novo hiško. Bila sem zelo vesela, zelo na trnih in moram reči, da sem z veseljem potem spremljala gradnjo od prvega dne. Bila sem tukaj razburjena, da skoraj spet nisem mogla. V glavno moram povedati, da hiša je padala skup, dan za dnem je bilo videti veliko, veliko novega. Izredno moram pohvaliti ekipo Romana Goriška in njegove fante. Zakaj? Zato, ker so redno prihajali od 6:30 do 7:00 zjutraj, mogoče to za nekoga ni pomembno, meni je bilo to zelo pomembno. Skoraj vsak jutr sem jih počakala s kavico, malo smo se pohecali, pol so pa fantje začeli delati. Tako da moram še enkrat podariti, vsak dan je bilo veliko, veliko novega za videti in vsak dan mi je bil strašno lep. Tako da, če bi se še kdaj odločala, za kakšen način gradnje, bi se definitivno odločila za montažno hišo, leseno hišo, ker to je suha gradna, hiter je narejeno, kakovostno je narejeno. Skratka, nimam besed kot same pohvale. Moram pa morda še to povedati, da sem imela kar nekaj obiskov, kar nekaj mojih sosedov je prišlo okrog in so rekli, da če bi to vedeli, sicer oni so zgradili hiše že pred leti, naredili so zidane hiše, da če bi se ponovno odločali, da bi se sigurno odločili za montažne hiše. Sedaj smo useljeni en mesec, zelo nam je lepo, zelo smo veseli. Tudi moj mož je zelo zadovoljen, jaz sploh, da ne govoriva. Lahko samo zaključim, da je bil to najin velik življenjski projekt. Ekipa Gorišek je to dobro izpeljala in zelo sva zadovoljna.